Nahajamo se na cesti na Lazah, kjer so se začela obnovitvena dela v mesecu novembru. Vse skupaj bo trajalo do naslednje pomladi, ker je tukaj dokaj zahteven teren. Nahajamo pa se na križišču, kjer pot vodi naprej proti Mežakli. Nahajam se v občini Gorje in sicer s Petrom Torkarjem, kjer se poteka investicija na cesti na Laze. Najprej pa seveda lep pozdrav, Peter Torkar. No, tudi vam en lep pozdrav. Res se nahajamo na območju občine Gorje, kjer lahko rečem, da je narava neokrnjena, lepa. So pa seveda tudi tukaj naselje, Laze, zgornje Laze, spodnje Laze in tukaj je območje, ki je bil v preteklosti še pod občino Bled in še prej pod občino Radovljico, mečkano stajal zadaj za investicijam. No in v občini Gorje smo smelo načrtovali vse investicije tudi izven, bom rekel, centra občine in dejansko je v letošnjem letu smo začeli, bom rekel, z dopolnjevanjem te infrastrukture, predvsem ustreznost ceste, vodooskrbe, javne razsvetljave. No in trenutno se nahajamo na delu ceste zgornjih Las, kjer je območje plazovit, je zelo zahteven in glede na to, da gre za nekaj manj kot kilometer dolg odsek, kar so razmerno visoka investicija, gre za nekaj čez 300 tisoč evrov vredno investicijo, namreč v tem območju in tem delu ceste se predvideva utrjevanje brežin, oporni zidovi, več novozgrajenih propustov za vodo, za meteorno vodo in pa ne nazadnje tudi želja je bila, da se cesta v celoti tudi nekoliko razširi. Torej, ta investicija bo pomenila veliko povezavo obeh vasi, zgornjih in spodnjih Las, no da pa ob zaključku te investicije pa še nadaljujemo, torej v naslednjem letu smo dobili iz zakona o Triglavskem narodnem parku možnost koriščanja sredstev v vrednosti 602 tisoč evrov. Te sredstva pa bomo porabili za povezavo, bom rekel, ceste od spodnjih in zgornjih Las proti Prnikom in pa ena cesta, torej v dolžini 1350 metrov in pa druga cesta, ki jo bomo izvedli v naslednjem letu, pa je od križišča Laze Mežakle do domačije pri Pavcu v dolžini 920 metrov. Se je to zgodilo letos prvič, da to financira zakon o Triglavskem narodnem parku s to parkirnino? Kar se tiče sofinanciranja po zakonu o Triglavskem narodnem parku iz 10. in 11. člena, torej 10. člen izrecno napotuje državo, da bi 0,2% dohodnine prispevalo, bom rekel, v parkovne občine. To se je v letošnjem letu zgodilo prvič. Ni pa se zgodilo prvič iz strani občine Gorje, da bi pa financiralo projekte v območju Triglavskega narodnega parka, vendar smo do danes smo investirali vse investicije v območju Triglavskega narodnega parka le z lastnimi sredstvi. Kaj to pomeni sedaj za občane? Vsekakor boljša pot, boljša dovoznost, vse tiste, ki živijo in koliko občanov približno živi v tej vasici na Lazah in pa na Prnikih? No, na vsak način gre to za rekel, oddaljene poselitve, gre za vasi z manjšim številom objektov in pa z manjšim številom prebivalcev. Nismo pozabili na te občane že v preteklosti, ker smo občini Gorje skrbeli vsako leto za vsaj eno od investicij, da jo, bom rekel, prispevamo k izboljšanju infrastrukture. No, od letošnjega leta nadalje pa bo ta investicijski potencial, ki bo prišel iz državnega proračuna po zakonu o Triglavskem narodnem parku v občino Gorje, pa bomo definitivno lahko poskrbeli za občane, ki živijo v območju Triglavskega narodnega parka, precej bolje za, bom rekel, njihovo infrastrukturo, za vzdržnost. Ko pa bodo ta obnovitvena dela do naslednje pomladi zaključena, pa bova prav gotovo še poročala
gledalkam in gledalcem ter vašim občanom, kako je vse skupaj potekalo in da je sedaj to vse urejeno in krasen dostop. No, tako kot sem vesel sredstvo kot župan in občinski svetnice in svetniki, tako so tudi veseli vsi občani, ki živijo v območjih, v oddaljenih vseh centra gori. In to srečo delimo in na vsak način se zahvaljujemo vladi, da je pripravila, bom rekel, izvršitev tega zakona 10. in pa 11. člena zakona o Triglavskem narodnem parku, da dejansko občina Gorje dobi ta sredstva. In seveda vašemu poslancu Francu Kramarju. Na vsak način naš poslanec Franc Kramar je zaslužen, da je ta zakon prišel, bom rekel, v teh dveh členih v veljavo. Klemen Pirc, vi pa ste vodja del pri Gorenjski gradbeni družbi. Gorenjska gradbena družba je izvajalec tudi na tej cesti na Lazah. Prav tako ste zaključili dela na Povšici že v letošnjem letu. Pa poglejva, dokam ste uspeli zdaj narediti tole del ceste? V mesecu novembru, ko so se dela začela. Trenutno smo zaključujemo zgradnjo zgornjega največjega podpornega zidu, sedaj se pripravlja opaž za krono. Zamenjan je ustroj ceste, zgrajene so drenaže in prepusti, tako da smo v bistvu pri zaključnih delih pred asfaltiranjem. So bili kakšni problemi v tem času? Pa nič ni bilo, da bi rekel, da je bilo prav kakšni silni problemi. Malo se je skala pojavila, ni bilo pa nekih silnih zastojev, tako da kakšnih torej silnih ovir ni bilo. Ni bilo nobenih nevšečnosti? Niti ne. Srečo imate tudi, da vas spremlja lepo vreme, da lahko delate. Vreme nam pa to leto zares služi, napram lanskim je letos čudovito. In koliko delavcev dela na tem področju vsak dan? Na tem področju imamo trenutno 3 stroje, cirka 10-12 delavcev na opažih, na zidanju škarp, na pripravi ceste, na drenažah. Skratka, kar precej močna ekipa. Dosti bolj zahteven teren pa je bil verjetno na Povšici, ker je vas upetal hrib. Ja, na Povšici je bil pa teren precej bolj zahteven kot ta, tudi sama konfiguracija strmo hiše z obeh strani ceste, tako da ugrajena infrastruktura obstoječa je bilo precej in smo imeli kar nekaj težav tam. Sicer pa Gorenjska gradbena družba ima strokovnjake in prav gotovo ste zato izbrani kot izvajalci na vseh področjih. Ja, trudimo se po najboljših močeh, da zagotovimo uspešno delo naročniku in da so stranke zadovoljne. Ponovno sva skupaj z županom občine Gorje, Petrom Torkarjem, ker je verjetno kar velikokrat prihajal na ta del vasi Povšica, kjer pa so v letošnjem letu zaključena dela, kar velika investicija za same občane in občanke. No, kot rečeno, zaključena dela v letošnjem letu so se začela v lanskem novembru, torej je delo potekalo eno leto. Vsa dela nas stala nekaj čez 500 tisoč evrov, ob tem, da ne upoštevamo strošek elektra in pa telekomunikacijskih vodov, ki jih ne financira občina. Torej, vas Povšica je opremljena z fekalno kanalizacijo, z meteorno kanalizacijo, popolnoma prenovljenim vodovodnim omrežjem. Na novo smo zgradili javno razsvetljavo, in pa, kot je rečeno, tudi elektro in pa telekomunikacijski vodi so šli v tla, tako da je Povšica po vseh kriterijih opremljena zelo, zelo moderno. No, na koncu pa so vse ceste na novo preplaščene z asfaltno prevleko. Res pa je, da je šlo za eno izmed zelo, zelo zahtevnih investicij, namreč vas Povšica leži v strmem pobočju, in pa glede na strnjenost vseh hiš gre za veliko uvozov, izvozov do gospodarstv hiš, tako da izvajalec je tukaj imel, bom rekel, velik občutek pri sami izvedbi in pa še prej projektant, da je pravzaprav vse to projektiral. Veselje. In vsa dela, ki jih omenjate, so potekala kar v dveh fazah.
Čeprav se je to začelo že nekje v letu 2019, je bila investicija zaključena v letošnjem letu. Na vsak način smo želeli, da to investicijo v čim hitrejšem času pripeljati od začetka do konca. Res, da smo investicijo delili na dve fazi, predvsem zaradi koriščenja sredstev dodatnih spodbud občinam. Namreč tukaj je šlo za 85% sofinancerskega deleža in pa ostalo, kar je 15% financiranja s strani lastnih sredstev občine. No in tukaj lahko rečem, da smo bili zelo, zelo uspešni pri črpanju in da je Vaspošica dobila popolnoma novo podobo. Res pa je, da smo se tudi, bom rekel, z Zavodom za varstvo kulturne dediščine imeli veliko usklajevanj, namreč Vaspošica leži v stavbni dediščini in glede na to, da leži v stavbni dediščini, smo morali upoštevati vse projektne pogoje, ki nam jih je dal Zavod za varstvo kulturne dediščine. Tukaj gre za kapelce, ki potrebujejo posebno obdelavo tlakov in pa, bom rekel, samo cesto, ki smo jo morali razdeliti na glavni koridor z tlakovanjem granitnih kock. Koliko sredstev je bilo namenjenih iz vašega proračuna in koliko potem še ostalih sredstev? Vse skupaj je bilo namenjenih nekaj čez 530 tisoč evrov, torej prva in druga faza. In pa kot že rečeno, 85% je bilo delež sofinanciranja strani dodatnih spodbud občinam, ki jo prispeva država. Občani in občanke so sedaj zadovoljni, ker imajo urejeno vasico, imajo asfalt v sami vasi in pa seveda urejeno vso infrastrukturo, ki jo prej niso imeli. No, največji strah investitorja, torej občine Gorje in mene osebno je bil, da bo mogoče po zaključeni investiciji kakšen problem meteorne vode, ker kot že rečeno gre za strm pobočje. No, in lahko rečem, da v teh obdobjih, ki smo jih že doživeli po zaključeni investiciji, lahko rečem, da ne sledimo nobenega problema v smislu, da bi kakršenkoli objekt zalivala meteorna voda. Tako da izvajalec je bil uspešen, projektant ravno tako in te skrbi smo odpravili in verjamem, da so občanke in občani v tej vasi zelo, zelo zadovoljni. Ko ste delali infrastrukturo, gre tukaj za mnogo hišnih priključkov. Točno tako, gre za mnogo hišnih priključkov, tako odpadne vode kot meteorne vode, ker je strnjena vas in dejansko lastniki objektov zelo, zelo težko poskrbijo za ponik, tako da je bila odločitev občine, da se na meteorno kanalizacijo dovoli priključiti meteorne vode. In teh priključkov in pa starih kanalov, ki niso bili upisani, bom rekel, v naših evidencah, je bilo pri sami gradnji in pa poteku gradnje precej problematično in na vsak način smo želeli vse rešiti v smislu dobrega vseh lastnikov objektov. Kako ste se sporazumevali z lastniki zemljišč? Moram reči, da lastniki zemljišč so bili zelo, zelo navdušeni nad samimi projekti, tako da se v tem, v imenu občine in v mojem imenu zahvaljujem vsem lastnikom, ker so bili vsi lastniki željni, da se ta investicija izvede v čim večji, bom rekel, meri dopustnega oziroma projektiranega. Čeprav verjetno priznavate tudi vi kot župan, da so bile številne nevšečnosti, bil je ropot za same krajane, pa verjamem se, zdaj zmaga je tako rekoč na obi strani in vsi ste lahko zadovoljni. Na vsak način, ob vsaki investiciji se praši. Tukaj smo imeli v samem začetku, v letu 2019, je bil zelo, zelo slabo vreme, torej dež, sneg. V mesecu novembru smo imeli pravzaprav samo 3 dni. V mesecu novembru 2019 smo imeli le 3 dni možnosti, bom rekel, dela na gradbišču. Tako da
dejansko se nam je začelo zelo, zelo slabo. Potem je v spomladanskem mesecu 2020 nastopil COVID. Tudi tukaj so, bom rekel, ukrepi, ki so bili strani države določeni, nam pripomogli k zmanjšanjem tempa izvedbe. No in ne glede na to, da smo se srečevali z ogromno novimi stvarmi in pa borili z vremenom, je investicija se je izvedla zelo, zelo kvalitetno in sem vesel in lahko delim veselje z vaščani in vaščankami Košice. Klemen Pivec, vi ste vodja del pri Gorenjski gradbeni družbi. Tako kot sva že danes poudarila, ste bili izvajalci, ste na izvajalci na cesti na Lazah, prav tako pa ste bili izvajalci tukaj na Košici, ker je bil dokaj zahteven teren, vas se nekako dviguje, je strnjeno naselje. Tako je, kot ste rekla, naselje je zelo strnjeno. Cesta je ozka, na obeh stranih so objekti precej blizu ceste, tako da kot prvo je onemogočen dostop večjim tovornim vozilom, vse bo treba prilagajati, da smo delali s čim manjšimi tovornimi vozili oziroma s prikucniki. V sami cesti je bilo že veliko obstoječih inštalacij, vodovod, kateri ni bil dobro označen in nismo niti vedeli, tako da je bilo veliko ročnega dela in iskanja. Veliko je bilo priključkov iz posameznih objektov, kateri prav tako niso bili označeni in smo jih iskali, prevezovali novo vodo, staro vodo. Skratka, precej zahteven objekt in precej naporen, bi rekel. Srečo pa ste imeli na Lazah, tukaj pa ne toliko sreče s samim vremenom. Ne, tukaj nam pa vreme predvsem v lanskem letu sploh ni služil. Lanski november je bil, mislim, da 23 deževnih dni in takrat je prišlo do precejšnjega zastoja del, katerega smo potem morali nadoknaditi in nam je tudi uspelo, vendar pa lanska zima, dežev je, prvi val koronavirusa nas je prav tako ostajal za 14 dni in to se je vse poznalo pri končnem roku. In na koncu ste zmagali, sedaj je vasica urejena. Ja, mislim, da smo tudi ta investicija. Mislim, da smo se potrudili, da smo ugodili željam naročnika, posameznih strank, stanovalcem in da je ratal nek lep objekt. Hvala lepa. Hvala. Košica je sedaj odeta v čisto novo podobo. Občani, občanke, tako kot sva že večkrat poudarila, zadovoljni s primarno in fekalno kanalizacijo, z osvetljeno samimi ulicami, samim krajem, samo vasjo, ki je res čudovita, s čudovitim razgledom, odkoder se vidi na vse konce in kraje, tudi na našega najvišjega očaka, na Triglav. In seveda, župan Peter Torkar, ste tudi vi sedaj zadovoljen, ko vam je padel prav gotovo en kamen od srca. No, kot rečeno, če rečemo, da je Dunaj lep in da ima vse elemente vseh lepot, lahko rečem, da je vas Povšica stara vas, lepa vas, ki se lahko pohvali z lepotam, ki jih ta vas premore. No, vse zadnje je kompletna infrastruktura v tej vasi urejena in ne nazadnje imajo vse vaščanke in vaščani te vasi resnično tako lepe razglede, kot jih vidimo tako na očaka Triglava in pa na Stol in res vas Povšica je enkratna in enkratna. Hvala vam, Peter, da ste se odločili, da predstavimo to investicijo širše po Gorenjski gledalkam in gledalcem in seveda vašim občanom in občankom in verjamem, da bo zadovoljstvo vseh. Hvala še enkrat. Hvala za povabilo in naj vam sije sonce vsem, ki gledate to oddajo. Srečno.